nosečnosti sem imela v zadnjem tromesečju kar nekaj težav s krči v mečih po noči. Zdaj v tej nosečnosti še ne, ampak vam povem, kako sem se že v prvi nosečnosti naučila soočati z njimi in to svetujem sedaj tudi svojim strankam in se mi zdi, da kar pomaga. Na prvem mestu svetujem eno banano na dan, ker vsebuje kalij. Se pravi, verjetno že skrbite za to, da vnašate dovolj magnezija. Kaj pa kalij? Tudi ta je zelo pomemben pri pravilnem in optimalnem delovanju mišic. Na drugem mestu, ko mene zagrabi krč, me zagrabi tudi, ko nisem noseča kdaj v nogo, kar v avtu med vožnjo recimo, kaj naredim takrat? Naredim kontrareakcijo. Recimo, če se bo tukaj videlo, če je to moja noga, me zagrabi krč, jaz naredim kontra, se vidi? Kontra, tako da naredim v bistvu prste stopala gor proti stropu in takoj iztegnem nogo, takoj iztegnem meča, da krč mi ne more priti do živega. Je pa res, da takoj, ko začutiš, moraš narediti ta gib, drugače krč nadvlada tebe. In še tretja pomembna stvar so pa masaže. Masaža tega predela nog, bodi si stopal, bodi si meč. Lahko vas masira partner ali pa se masirate same, recimo s pripomočkom, kot so masažne žogice ali valj, kar vam bom zdaj takoj pokazala. Se pravi, za masažo lahko uporabite samo masažne žogice, najboljše tako dve skupaj, v mrežici ali najlonkah. Lahko tudi valček za masiranje mišic ali preprosto partnerjeve roke. Sedete se na tla, naštimate pripomoček pod mečne mišice, greste v oporo na roke in se preprosto vozite tako po mišicah naprej in nazaj. Če vas morda pri tem mučijo zapestja, se lahko dobesedno stezadnjo vozite po tleh, drugače pa jo imate lahko dvigneno in s tem tudi regulirate pritisk na mišico. Z nogo delate med tem špičko in peto, da tako dobite tudi boljši iztek mišice, ter jo obračate hkrati navzven in navznoter, da dobite različne površine, različne sloje mišic, ter s tem razgibavate tudi kolke. Ponovite najbolje na obe nogi. Priporočam tudi, da zmasirate stopala in naredite raztezne vaje za mečne mišice, tako da je noga v tem položaju. Lahko si pomagate z različnimi pripomočki, zvito brisačo, blazino, povaljem, na korenini zunaj, na sprehodu. Za konec pa naredite še vajo, ki raztegnete cele stegenske mišice in mečne mišice, tako da menjenico pritisnete v smeri naprej.